Predstavljamo vam vozilo Seat Tarraco z dizelskim motorjem. Vozilo je letnik 2020 in ima 84.969 prevoženih kilometrov. Vozilo ima nameščeno vlečno napravo. Zadnji spušni lonec je v odličnem stanju, zadnje levo ter desno vzmetenje brez poškodb. Rezervoar goriva v odličnem stanju, obe zaščiti podvozja prav tako v odličnem stanju. Prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja brez poškodb. Tudi na desni strani je stanje popolnoma enako, vse je v odličnem stanju. Zaščita motorja je brez poškodb, prednji odbijač vozila v odličnem stanju, prednje levo platišče brez poškodb, pneumatike imajo 5,27 mm profila in so letnik 2024, levi prak vozila brez poškodb, zadnje levo platišče tudi brez poškodb, pneumatike so letnik 2024 in imajo 5,46 mm profila. Zadnji odbijač vozila je v odličnem stanju, zadnje desno platišče prav tako v odličnem stanju, pneumatike so letnik 2024 in imajo 5,62 mm profila. Desni prak vozila brez poškodb ter prednje desno platišče v odličnem stanju s pneumatikami letnik 2024, katere imajo 5,33 mm profila.